Pozdravljeni. Imam samo vprašanje, kaj se bo zgodilo z Koroško cesto 5, glede na to, da je tam dokaj veliki promet, pa bi se mogoče lahko to naredilo enosmerno, ali pa da se to malo bolj v tem primeru tudi razširi tale peš cona. Ja, Koroška cesta se bo reševala v tej smeri, neke share cone, torej pešci, kolesari, trajnostna mobilnost, pa tudi ideja je za avtobusni promet v eni smeri, vendar ne rešujemo Koroške ceste, samo Koroške ceste ali pa Koroške ceste 5, ampak sedaj delamo en generalni načrt za revitalizacijo starega mestnega jedra. Imamo eno interdisciplinarno delovno skupino, ki to dela, zdaj bomo v kratkem tudi javno promovirali, tako da se bo lahko tudi vključili uporabniki prostora v to delo. In skušamo vse, kar je do sedaj bilo dobrega na tem področju, spraviti skupaj in definirati modele, kako obnavljati fasade, kaj delati v zasebnih hišah, kako aktivirati evropska sredstva. To je poseben problem, ker evropska sredstva lahko aktiviramo samo v objektih, ki so v celoti naši. V tem trenutku recimo na Koroški nimamo nobenega objekta, ki je bil v celoti naš in tako naprej. Ne? Tako da ne bomo se lotevali starega mestnega jedra na horuk pa ad hoc. Glede Vesne, vem, da sem že preko Facebooka komuniciral, obstaja ideja v Vesni, da bi se ustanovila delovska zadruga, ampak to je delo, ki ga ne more občina opraviti. Občina podpira projekte delovskih prevzemov tovarn, vendar, kolikor sem se naučil in z moje ekipe, koliko smo se naučili pri primeru Armal, ni problem v tem, da delavci ne bi znali delati in narediti proizvoda, problem je v tem, kako ta proizvod prodati. In demontaža Armalovega programa se je pred leti začela ravno s tem, da je podjetje začelo svoje proizvode prodajati preko drugega tujega podjetja in na ta način se je podjetje izčrpavalo. Tako da mi podpiramo vse projekte delovskih prevzemov in delovskih zadrug. Za Vesno konkretno pa tudi iščemo en program, ki bi ga lahko umestili v te prostore in bi tudi na ta način zaposlili bivše delavce. Jaz bi ga recimo vprašal, kaj je od tistega časa naredil, da so kangle razkinili. Zdaj še nekaj zrihto, nekaj z Avstrije ali z Nemčije ali tako, nekaj tri ljudi, ko nam bo pomagali. Kaj bomo pomagali, ne? Če sam ni še ve. V tem času smo že nekaj dosti storili pri nadzoru javnih podjetij. Spostavljamo nadzor v javnih podjetjih, racionalizacija poslovanja javnih podjetjih. Ponekod je na veliko kapljalo in curljalo. Potem seveda tudi racionalizacija v sami mestni upravi. V tem času, ko sem župan, smo število zaposlenih zmanjšali za vsaj 15 ljudi. Veliko pa delamo to, mislim, da je v javnosti opaženo, da veliko delamo pri privabljanju tujih investitorjev. Konkretno za teh dneh je v Mariboru investitor za v novo mednarodno univerzo v mestu in razen tega so tu, imamo vsaj 10 projektov poslovnih, najdlje smo pri novi tovarni električnih baterij. Zdaj to pa seveda ne morem početi sam, imam nekaj sodelavcev znotraj županstva, nekaj malega svetovalcev, nekaj strokovnih sodelavcev, niso pa iz tujine, to so ljudje iz Maribora in okolice. Vprašanje gospoda Tončka je, bi rekel, retorično. Ker moja dejanja kaže na to, da sem zelo prizadet ob stanju, ki je v Mariboru. Ravno zaradi tega, zaradi te visoke stopnje brezposelnosti se borimo za državne pomoči in kot vidite smo se tudi izborili, da bo končno ta denar začel prihajati v Maribor. S Karitasom in Rdečim križu smo v stiku. V primerjavi z prejšnjo ekipo smo povečali denar za področje sociale in ga še povečujemo v proračunu, ki bo, upam,
sprejet v mestnem svetu 24. marca. Praviloma na Facebooku ne blokiram mojih sogovornikov, res pa je, da sta dva ali trije primeri sogovornikov, ki so bili zelo žaljivi in netolerantni in nisem želel, da bi pač takšen govor tudi sam pomagal razširjati preko svojega Facebooka. Ceste, najmalo porihta ceste, ne? V Avstriji se kar odpirajo podjetja, tu pri nas pa ne vem, ne. Dobre, konkretno, kako bi zmanjšal, kaj brezposelnost? Ja, brezposelnost, ne, se pa, če je bil na Kitajski, pa ne, nekaj se je menil, da bo nekaj, se pa, ne vem, da te tišina, mislim. Ja, ceste so velik problem. Mi v letoš po sprejetju proračunoma nadaljujemo z dokončanjem obnove ulice Pariške komune. Zaključili bomo obnovo Trubarjeve in še nekaj krajših odsekov. To je problem, ker država zmanjšuje denar za obnovo cest. Mi imamo v Mariboru tudi nekaj državnih cest, ki so za mesto zelo pomembne. Na drugi strani pa tudi je sedaj predlog slovenske države, da se ne bo smel uporabljati denar iz kohezijskih sredstev za obnovo cest. Tako da so potem smo občine potem prepuščene čisto same sebi. Istočasno pa nam država še dodatno želi jemati z davkom na nepremičnine. To je eno, kar se tiče nezaposlenosti, delamo toliko kot dosedanje ekipe v zadnjih 20 letih niso delali na področju reševanja problemov nezaposlenosti. Sami odpiramo projekte od novih delovnih mest. Kot sem že povedal, nova delovna mesta si obetamo konkretno z gradnjo mednarodne univerze. Na sami univerzi in pri tem, to namreč je investicija vrednosti 20 milijonov evrov, da smo z investitorjem dogovorjeni, da bo iskal predvsem naše domače delavce za to delo. Zdaj, kar se reševanja mariborske farmacevtske industrije tiče, smo tik pred odločitvami skupaj z okoliškimi župani, ki smo lastniki javnega zavoda Mariborskih lekarn. In tukaj je v igri tudi nekaj tujih farmacevtskih multinacionalk, ki so zainteresirane za sodelovanje v tem projektu. Mene zanima, če bo izpolnil vse to, kar je obljubil pred volitvami. Ja, jaz natančno vem, kaj sem obljubil. Trudim se izpolniti vse svoje predvolilne obljube. Delam na tem. Res pa je, da to ni odvisno samo od mene. To je netočna trditev, gospod Pernek, to natančno ve, ker je član sindikata na mestni občini. Mi smo od takrat, ko sem jaz in moja ekipa prišli na občini, zmanjšali število zaposlenih za vsaj za 15. Sedaj pa tudi bomo šli v mestni svet z predlogom oziroma osnutkom odloka za reorganizacijo dela na mestni občini, kjer bomo skušali še bolj racionalizirati poslovne procese, ki potekajo v mestni upravi. Dobar dan, gospod župan. Sem ena od občank in pričakujem, da bo v bodoče oživelo mariborsko malo gospodarstvo, ker je to nujno potrebno, da ljudje dobijo službe. Ja, malo gospodarstvo je vsaj 30, skoraj 40% celotnega slovenskega gospodarstva. Isto velja za Maribor in ravno zaradi tega sem zdaj pred dnevi bil z gospodom Hilalom Arnautom na obrtno-podjetniški zbornici, kjer smo skupaj predstavili njegov projekt izgradnje mednarodne univerze s prošnjo, da bi obrtno-podjetniška zbornica pomagala aktivirati najkvalitetnejše in najsolidnejše, najboljše obrtnike z našega konca, torej z Maribora, ki bi delali na tem projektu. Poglejte tale mariborski tom, ne? Najprej so delali tiste prage, dokler je šlo, potem so prekinili tisto licenco, potem so tam v Nemčiji kupili neko licenco dojcov, ne? Tisto od kraja je šlo, potem je postalo zastarelo, namesto da bi
kakšna inicijativa bila, da bi izboljšali izdelek. Niso nič izboljšali, samo so tisto delali, ne, naprej, dokler je šlo, je šlo. In zakaj je propadlo? Zato, ne, ker ni bilo nobenega napredka, ne. Torej ga vprašamo, kaj se dogaja za prostori bivšega tama, bo v redu? Ja, vprašajte ga. Tam je zdaj ne vem koliko podjetij. Isto so tele delavnice tu na one strani Drave, tam železniške. Ne, tam je tiste tudi razpadlo. Zakaj? Ne, jaz ne vem. Kam je tisti denar šel? Ne, kam je tisto šlo? Vse koliko je bilo tam noter. Jaz so ogromne zneske. Ne. Ja, tovarna avtomobilov Maribor, to sta dve zgodbi. To je bivša proizvodnja, ki je propadla. Zdaj mislim, da po 25 letih vidimo, da je bila to perspektivna proizvodnja, ampak kar se je zgodilo, se je zgodilo. Drugo pa je tam danes. Tam danes pomeni industrijsko cono, ki je 3/4 zasedena, v njej dela 3700 delavcev in cirka 220 podjetij. Strateško je industrijska cona tam za Maribor pomembna, tako zelo, da mi dokupujemo dodatna zemljišča in želimo pač novo industrijsko proizvodnjo v Mariboru zagnati skozi to industrijsko cono. Do jeseni je še 6 mesecev, nisem jasno viden, lahko povem pa, da so takrat volitve. Na volitvah želim dobiti nov mandat in jeseni želim biti znova župan mestne občine Maribor, ampak odrečeno, najprej sem moral zgoditi volitve. V tem trenutku pa ne razmišljam, tako kot gospod sprašuje, ker preprosto nisem navajen sedeti na dveh stolih. Sedaj sem župan in jeseni želim biti naprej župan.